Pozdravljeni, dobrodošli na novem načinu našega skupnega učenja, izobraževanja in povezovanja. Sem Robi Lavin, ukvarjam se z geomantijo. Prevzemamo pobudo pri osveščanju z raziskovanjem biopolja Zemlje in pomočjo pri projektih, meditacijah in seminarjih. Zavodom Anima Mundi in sodelavci pripravljamo Zoom konferenco za zimski solstici in vas o tem obveščam. Živimo v času izrazitih sprememb. Postali smo ranljivi in rabimo posebno pozornost do zdravljenja lastne in skupne bolečine oziroma zapletov, ki so nastali. Izziv je vse okoliščine zaobjeti skupaj v razumevanju, povezovanju in ustvarjanju do novih razmer. Potrebujemo verodostojne informacije, širši pogled in vizijo. Najprej na osnovi sprejemanja stanja tako, kot je, z odprtim srcem. Srčika vsega je kritična masa ljudi in konkretnih dejanj. Vabljeni na Zoom konferenco za zimski solstici. Skupaj bomo si podelili izkušnje in praznovali. Vabljeni 21. decembra ob 8. zvečer. Se veselimo novih prehodov v nove čase.